zadnje, ki sem imela s Primožem Hyundaivo floto na testu, sem se družila z novim Ionikom 6. Danes pa je zraven mene spet en tak vesoljski, futurističen avto. Tole je nova Kona in tokrat ni električna, čeprav tudi obstaja. Tale ima pod pokrovom še en mlinček, tist čista klasičen na notranjo izgorevanje. In jaz mislim, da si moramo prvo pogledati, kako izgleda, ker tole je res ena orang prenova Kone. Pa tako, kaj ponovadi bomo začeli kar na sprednjem delu. Tukaj se vidi, da je bila Kona zasnovana tudi z mislijo na to, da je na voljo tudi električna izvedenka, zato je ta sprednja maska kar konkretno zapolnjena. Imamo pa tukaj tele reže, ki so v bistvu aktivne in se odpirajo in zapirajo po potrebi, tako da poskrbijo za hlajenje, ki so pa zaprte, je pa avto res konkretno učinkovit tudi aerodinamično. Potem naslednja stvar, ki nam takoj pade v oči, je tale LED bar spredaj, ki služijo kot v bistvu te pozicijske LED luči in pridajo do izraza sploh po noč. Res zgleda tole kaz enega drugega planeta. Potem imamo tukaj tele ta glavne luči, ki so tako precej pomaknjene na stran pa spodaj, ampak jaz nimam nobenih pripomb glede delovanja, ker tudi po noč delujejo vrhunsko. Potem pa tukaj tale spoden del, ki je v kontrastni svetlejši barvi, sicer zdaj v tej barvi avta ne pride toliko do izraza, pri kakšni črni bi pa mal bolj. V stranskem profilu pa sigurno najbolj izstopajo tele plastične obrobe, kakor naredijo malo bolj tazga napihnenega. Obenem so pa v bistvu kar posebne oblike, ker so bolj taki ostri izrezi, pa razprostirajo se od sprednje do zadnje luči. Všeč mi je tudi tale krom letvica, ki je zelo minimalistična, ni čez celoten okvir stekel, ampak samo spodaj. To jim pa malo čudne tele kljuke, ker so res gromozanske napram velikosti celotenega avta, ampak očitno delujejo. Pri zadnjem delu mi je pa najbolj zanimiv to, da se nekako v bistvu preslika iz sprednjega dela. Lihko imamo LED bar, v tem primeru rdeč, seveda, ki se razprostira čez celotno širino, pa tudi zadnje luči so lepo pospravljene tukaj spodaj čist na rob in po obliki so praktično enake, kot kar sprednje. Zanimiva mi je tudi tale tretja zavorna luč, ki se v bistvu potegne takole na streho, da je vidna tudi od zgore, ne samo od zadej. In tudi spoden difuzor je lihko v kontrastni barvi, kot kar spredaj. Prtlažna vrata se elektronsko odpirajo in tukaj spodaj nas čaka dobrih 450 litrov prostora, tudi premično dno in spodaj najdemo za spremembo, bi lahko rekel, pravo rezervno kolo. Zdaj se pa lahko preselimo še v notranjost. Tale sedež je nastavljen zame spredaj in tukaj praktično za kolena ostane ogromno prostora, ker so tele sprednji sedeži precej oski. Tudi za glavo v bistvu ni nobene panike, pa ima tale še premično stekleno streho, tako da verjetno tudi tukaj malo vzame prostora. Zdaj, kar se tiče odlagalnih površin, tale v vratih je sicer bolj majhna, imamo pa še tukaj poleg dveh USB-C polnilcev še malo prostora, pa seveda dva cup holderje tukaj v sredini, ki se pospravita. Takole pa zgleda tudi, če imamo zadej sedeže, dva Isofixa ima na voljo, pa seveda tudi tukaj ena odlagalna površina s tole mrežo, da lahko kaj pritrdite. Razen tega, da je tale plastična zadeva, mogoče malo glasna, če se bo tukaj karkoli premetavalo. Pak drugač, res pohvalno za to velikost avta. Zdaj pa je čas, da si pogledamo še prostor od voznika pa sovoznika. Tukaj se pa vidi, koliko daleč je prišla Kona s tole prenovo, zato ker tole je čist drug avto napram prejšnjemu. Ogromno enih elementov je potegnenih iz Ioniq serije. Prva stvar, že tale logotip tukaj na volanu, ki ni več čist klasičen Hyundai, ampak so tele štir pikce, ki v Brajlovi pisavi pomenijo črko H. In pa prva stvar, ki je sigurno opaste, je tale panoramski zaslon, ki se lepo deli na dva dela. Tist voznikov, se pravi, kjer so prikazani števci, pa vse tiste glavne informacije na potovalnem računalniku, pa seveda tudi infotainment sistem. Tukaj se moram res ustaviti pa poudariti, tale infotainment dela vrhunsko, zelo odziven, ogromno enih informacij, pa tudi dizajn je meni izredno všeč, tak minimalističen, vse se zelo hitro najde, pa tudi sami gumbi oziroma ikonce so zelo velike. Všeč mi je pa, da so tukaj spodaj ohranili še vedno ogromno fizičnih tipk, ki delujejo kot bližnjice, pa tudi celotna klimatska naprava tukaj je še vedno taka analogna oziroma z gumbi, s tipkami, stikali, da lahko vse tudi naslepo dosežete in premikate. Zdaj pa, če povežemo tele štiri pikce, jih najdemo tudi tukaj na oblazinjenju. Tukaj gre za perforirano usnje, brez kontrastnih šivov, v bistvu šivi so enake barve, kot kar samo usnje. Perforirani so pa zato, ker imamo tukaj poleg ogrevanih tudi hlajene sedeže in to v Koni, kar se meni zdi res wow, mislim, avto je res založen do konca, tako da tukaj imamo, se pravi, zimski paket, ogrevani sedeži spredaj, ogrevani sedeži zadaj, hlajeni sedeži spredaj, ogrevan volan. In tukaj na volanu najdemo tudi eno tako črno zadevo, ki je v bistvu kamera, ki spremlja voznika, spremlja njegovo vedenje, njegov pogled in lahko rečemo, da je že celo malo annoying, ampak
V kakšnem momentu vas pa zna rešiti. Nadzira v bistvu vaš pogled, vašo pozornost in če ugotovi, da niste pozorni dlje časa, bo pač z opozorilnim piskom opozoril na to, da morate gledati na cesto, ne pa posod drugem. Zdaj, ali smo ali nismo ljubitelji te nove tehnologije, bomo še videli. Zadeve se da zaenkrat še vedno sklopati, kot tudi tist annoying opozorilo na prekoračitev hitrosti, pa ne da bi zdaj podarjal kar, ali pa podpiral to, da se prekorači hitrost, ampak včasih kamera ali pa navigacija prebere napačno omejitev oziroma ima v spominu napačno omejitev na tistem odseku ceste in je to pa res moteče, da to non-stop piska, ne vem, tudi pri nas, ki že dolg ni zdaj cestninskih postaj, po nekih delih so navigaciji še vedno shranjene tiste omejitve 40 na avtocesti, vi se pa pač peljate 130 in je to enostavno moteče. Ampak, kako sem rekel, da se to izklopati v meniju, in normalno nadaljujete pot. Zdaj pa, če se vrnem nazaj k temu delu. Tukaj imamo še ročico menjalnika, v tem primeru gre za ročni menjalnik, pa seveda vse te bližance, tudi do kamer, autoholda, tukaj imamo tudi ploščad za polnjenje, za brezžično polnjenje telefona, imamo pa na voljo še dve vtičenci, pa seveda tudi 12 voltno, ki je lepo takole pokrita s takim pokrovčkom in mi je izredno všeč. Avto ima tukaj spredaj tudi ene take zanimive reže, ki se lepo nadaljujejo do konca, do zračnika, pa še eno poličko. Tukaj spodaj je tudi ambientalna osvetlitev, ki zelo lepo naredi avto po noč in pa seveda tudi tale predal. Vemo pa, da so ti predali pri novih avtih zdaj zmeraj manjši, zato ker nimajo tistih klasičnih servisnih knjižic, vse je že digitalno, tako da tukaj malo zgubimo na prostoru. Zdaj pa je čas, da se tudi malo zapelemo. Kona je v tem B-segmentu SUV-ev ena najbolje založenih avtov oziroma ima najbolj široko paleto pogonskih sklopov. Zdaj, tukaj sta na voljo dva bencinska motorja, se pravi literski 120 konjski bencinar, ki je v temle, z ročnim menjalnikom, potem pa tudi seveda z 7-stopenskim robotiziranim menjalnikom. In pa dodatno je na voljo tudi blagi hibrid, se pravi 48 voltna pomoč, ki napaja vse porabnike, pa tudi pomaga pri speljevanju oziroma ponuja tist kanček dodatne moči, da je motor še malo bolj prožen v nizkih obratih. Potem pa je na voljo še 1,6 litrski bencinski motor, on razvije pa, mislim, da celo 200 konjev skor. Pa seveda na voljo je tudi hibrid, pa seveda tista, ki jo imamo zdaj skor najrajši, je pa celotna električna kona. Tista se pa še veseliva, da je dobiva na test. Zdaj pa, kar se tiče same vozne dinamike. Meni je zelo všeč, kako so pri tej koni malo skril, da gre tukaj za tistega mehanga SUV-a. Malo so skril to dvigneno oddaljenost od tal. Avto sicer ni tako trd, kot bi pričakoval, tako da je tudi udoben zraven, lepo požira luknje. A tudi v ovinkih ni nega prekomernega nagibanja. Seveda, če ga primerjamo pač s klasičnimi nešportnimi izvedenkami kombi limuzin. Druga stvar, ki mi je pa zelo všeč, je pa tudi, ker je avto malo bolj aerodinamičen, zato ker je bil narejen tudi z mislijo, da je čim bolj učinkovit. Tudi na avtocesti ni nobenega tazga prekomernega hrupa, tudi vetra se ne sliš in mi je zelo všeč ta prostor v kabini. Mi je bil pa še bolj všeč, če bi bila ta varianta opremljena s tisto svetlo notranjostjo, ki je tudi na voljo, ki pa naredi se mi zdi še malo bolj premijsko. Zdaj, kar se pa tiče same dodatne opreme, pomagal, tako kot sem že prej rekel, ta avto je konkretno založen z vsemi možnimi pomagali, od lane assista do tega, da avto v bistvu sam vozi po sredini pasu, tempomat, 360 kamera, ki ima tudi ta 3D pogled, se pravi, da vidite svoj avto na sredini, pa potem celotno okolico okrog njega. Zelo prav pride tudi, če je to malo manjši teren, co vse en full fine zgleda, če ga rabite parkirati v kakšen ozek parkirni prostor, ali pa nasploh, zato ker je cool. Tako, kot sem že prej rekel, je na voljo tudi branje prometnih znakov, zraven pride seveda nažalost to opozorilo za prekoračitev, ki ni vedno najboljše, ampak ok, pa se je tudi nadzor voznikove pozornosti, ki se ga bomo mogli pa še mečken navaditi. Od dodatne opreme mi je zelo všeč tudi Bose zvočni sistem, ki je vrhunski za tak segment avta, meni je zelo všeč in v kombinaciji s CarPlayem potem lahko predvajate res neko kvalitetno glasbo, kvaliteten format, da te zvočniki pridejo potem tudi do izraza, tako kot morajo biti. Kakor vidite, je opremljena tudi s tem panoramskim oknom, ki se lepo odpre, lahko ga pa tudi zasenčite, če pride res vroče, da pač vas ne moti sonce, pa da se avto ne pregreva. Zdaj, kot sam paket, se pravi 6-stopenski ročni menjalnik, pa literski turbobencinar,
se za me v bistvu kar redo obneseta. Ne bi imel nič proti, če bi bil tudi ta opremljen s blagim hibridom, zato ker pri nizkih obratih se mogoče lihmečkem pozna, da je malo zaspan oziroma da rab malo tiste pomoči. Tako da definitivno je tista zadeva, ki se jo vzame. Sama poraba se pri tem avtu, pri men, pri moji vožnji, se pravi večina avtocesta, pa malo mešanega cikla, giblje nekje okrog 6 litrov. Da se tudi kakšne pol litra manj, ampak to pomeni, da se morate malo več voziti po regionalkah, kot po avtocestah. Na avtocesti se pa pač boljš počuti ta druga verzija. Ali pa mogoče tudi tista z avtomatskim menjalnikom, kjer pride pač ena prestava več in se v bistvu preporabi verjetno tudi malo pozna. Na voljo so tudi 3 vozni profili, Eco, Normal pa Sport. Zdaj, pri tem avtu se ne spremeni kaj dosti, samo volan je malo drugače obtežen, pa stopalka za plin pride malo bolj odzivna. Pri avtomatskem menjalniku pa se spremeni tudi način prestavljanja, se pravi, da avto drži malo več časa v višjih obratih in je tudi na voljo malo več moči, malo več navora. Evo, in takole zgleda tudi tale pogled kamere, 3D okolice. Meni se zdi to ful uporabno, zdaj, ko preostavite v zvratno prestavo, se seveda to spremeni v ta navaden, klasičen pogled, imate pa potem tudi tale pogled iz ptičje perspektive, tako da res lahko natančno parkirate, no? Evo, če dam spet naprej, tale pogled se mi zdi res ekstra, pa je pa lahko tudi takole mečken, mogoče obračate. A, evo, evo, takole ga obrnemo. Kar fajn, da to najdemo zdaj že v koni. Tale kona me je definitivno presenetila, koliko v bistvu samih funkcij, koliko ene tehnologije so spravili tak mečken avto, je pa res, da je tudi precej zrastel, tako da ni več tok mečken avto, in z njegovo prostornostjo in z njegovo založenostjo, tako da je tole zdaj že kar konkreten avto in ponuja ogromno za svojo ceno. Jaz se pa že zelo veselim, da dobim na test tudi električno, zato ker že prejšnja električna kona je bila vrhunska in verjamem, da bo ta še bolj, sploh z vsemi temi posodobitvami, z novim izgledom, in res zdaj en tak futurističen SUV.